dežela, ki je uživala skozi 20 let našo posebno pažnjo, skrb in ljubezen, se je izrodila tako, da bo treba strupeni sad pokončati z ognjem in mečem. V službi nam smrtno sovražnih držav in z njih pomočjo se organizirajo tolpe morilcev, tatov in banditov, ki ogrožajo našo vojsko, jo zahrbtno napadajo in sramote. In tem tolpam je domače prebivalstvo prijazno, jih ščiti in daje vsakršno potuho. Preden bi mogel roditi ta proces razkrajanja hujše posledice, ga moramo prestreči. In storili bomo kakor Julij Cezar z nepokorno Galijo. Požgal je uporne vasi do tal, poklal vse moške ali jih oddal v vojsko, ženske, starce in otroke pa odpeljal v sužnost daleč od doma. Maršalova glava terja 8 žrtev, udari poveljnik legije. Lastnik municije je njegov brat, ki gospodar hiše. Dva upornika, ki sta bila po noči prijeta in sedita v ječi. Tri ujetniki, pripeljani v sodniške zapore včeraj. Znani sodelavci upornikov. 7. Še enega za zastrašitven primer. Poveljujoči general prikima. Vojaštvo s tankom bencina, zažiganimi bombami in brizgalnami prispevala skorni konec vasi. Tank drvi v klanec nad Mostičem z lahkoto. Dva vojaka skočita na nizke leste in brizgata nafto skozi odprta okna pri malim kmetu Lozarju. Po zraku zadiši svežilno. Prijetno. Ogen si kne zdaj tu, zdaj tam, kot neznanec zadavo pogleda skozi duri in šviga. Zdi se kakor čarodej, ki pleše po prostoru. Gledok drugi, tretji, peti, šesti hiši, mali vsa vrsta za zidanimi hodniki in globokimi boki pod njimi. Ves vzhod do cirkve, en sam zubelj. Trioglad tržič pred cirkvijo je črn od ljudi. Vojaki s trojnicami jih drže in gne to v hup. Na vrhu pri svetem Janezu na delu druga kompanija. Tam imajo ljudje na nosi sena in slame. Gosti rumeni oblaki se dvigajo k višku. Dim v zraku spremeni barvo, iz vijoličaste v rdečkasto in se razblini. Goste rumene kupole se pojavijo zdaj tu, zdaj tam, švigajo, se prehitavajo, razhajajo. V kleteh gore veliki presušeni hrastovi sodi, kakor da so iz papirja. V vas pridrvi vojaški kamion pol moštva, z voza stopijo trije mladeniči slednih let na dolgih veligaki se vleko. Trije generali si jih ogledujejo, poveljujoči zamahne z roko. Trije etniki hodijo v globoki klanec, po njem se pretaka nekaj kalne vode. Ko trije uklenjeni napravijo 20 korakov, vzrona tleh ležečega, niže iza ovinka štrlijo vzdignjene noge koniča ščeval v zrak. Popade jih nepojmljiva groza! Brata Fabijančeva sleče takoj noč na levo, verega se napne, Lorenče zadržuje, poskušajo se uspeti na vrženico nad klancem. Streli švigajo! Ko se zarabljajši poleče za seboj starejšene, ki sto više v bregu! Umirajoči poleče mrtaka za sabo kranec! Lorenčič pa kriči! Ubija, kako više nikoli v življenju! Ne vem, ka ubija, ne znala sila ga žene, da se preglasi! Vmes pa prehaja lajš psov, zategne do tuljene goveda. Treskanje, skričanje ognja. Vmes pa dim. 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 Kot zdravnik sem na lastno oči videl nepozabljeno grozodejstvo, ki se je tistega vročega poletnega dne zgodilo v Šanu. Videl sem prestrašene, groze polne obraze, presenečene otroke njih matere. In moral sem to zapisati. Skozi jezik sem hotel besediti svoje okolje, naravo, ljudi, prijatelje in dom seveda. Jezik je dom in dom je jezik. Je materin jezik, ki ga prelivam na papir, da ostane prav vam. V opomin in spomin.